Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Začenjamo s plačami sodnikov. Čeprav se marsikomu zdi, da imajo sodniki dovolj visoke plače, sploh glede na vse sodne zaostanke, pa slika ni tako črno-bela. Medtem ko so vrhovi pravosodja dobro plačani in imajo ustrezno administrativno pomoč, pa na nižjih sodiščih sodnikom ob že leta neusklajenih plačah popuščajo živci. Da je potrebno plače urediti, je že lani junija povedalo ustavno sodišče. Robert Golob, populist kakršen je, pa je sodnikom že lani januarja, torej pred letom in dvema mesecema, obljubil srečen konec v višini 600 evrov dodatkah plači. Seveda se Golobova obljuba, tako kot vse druge njegove, ni uresničila. Sodniki so se pol leta po ustavni odločbi odločili za stavko. In da, morda se zdi neokusno, ko stavkajo državni funkcionari, pa vendar je spet krivda povsem in samo na lažnivi vladi Roberta Goloba. Sodnikom je najprej obljubil povišico in obljubo prekršil. Potem jim je obljubil ločen plačni steber in obljubo prekršil. Nato jim je obljubil, da bo odločba ustavnega sodišča uveljavljena do postavljenega roka. Tudi to obljubo je prekršil. Sodniki so v včerajšnjem protestu celo dejali, da trenutna vlada krši načela pravne države, kar ni več demokracija, pač pa diktatura. A sodnik kot kmet gre očitno štirikrat na led. Vrh pravosodja se bo danes namreč sestal z lažnivcem Golobom, kjer se bodo dogovarjali kako in kaj. Lahko, da se bodo dogovorili, a kaj, ko izvršitev dogovora leži na plečih vlade, ki se obljub ne drži. Enako je pri stavki zdravnikov in drugih državnih organov. Velike obljube, veliko laži, veliko naslavljanja težav, rešitve pa nobene. Žal pa nekateri radi vzamejo drobtine z gospodarjeve mize, tiste mize, ki obilno deli denar med prijatelje v energetiki in stiska državljane za zadnje beliče, ko jim prodaja skoraj najdražjo elektriko v Evropi, kljub skoraj 60-odstotni samooskrbi z električno energijo. Gibanje Svoboda, stranka, ki je obljubljala spoštljiv dialog, strokovnost, meritokracijo in druge populistične laži, se je izkazala kot vse drugo. Revanšizem, kleptokracija, simonija, avtoritarnost. Prav nič drugače ni bilo v primeru druge največje zdravstvene ustanove v Sloveniji, Mariborskega kliničnega centra. Aleš Šabeder je še pod nekdanjim ministrom za zdravje Loredanom dobil nalogo, da na vsak način zamenja uspešnega direktorja UKC Maribor Antona Crnjaca. Vlada je tako menjala člane sveta zavoda, da so uspeli le nabrati skupino dovolj politično pravih ljudi, ki so uklonili hrbte. Crnjac je odstopil sam. Na njegovo mesto pa je prišel povsem neodvisni kandidat Gibanja Svoboda za župana Maribora, Vojko Flis. Politično prodana duša, ki je pogorel na volitvah in se vrnil kot strokovnjak. In rezultat? Univerzitetni klinični center Maribor je v prvih dveh mesecih letošnjega leta ustvaril skoraj 3,5 milijona evrov izgube. Ker v Gibanju Svoboda prisegajo na transparentnost in komunikacijo z javnostjo, je svet zavoda svojo razpravo pri tej točki zaprl za javnost. Sicer pa so se uspeli novi šefi pohvaliti z novimi projekti. Konec februarja so podpisali pogodbo z izvajalcem del za preureditev nekdanjega pljučnega oddelka na Pohorju v negovalno bolnišnico, potekajo pa tudi priprave na začetek gradnje nove stavbe infekcijske klinike. Oba projekta sta bila potrjena in financirana v času Janševe vlade. Svobodnjaki pa so le za podpis pogodbe potrebovali 2 leti. Rezultati Svobode v Mariboru so torej linčanje nekdanjega direktorja in ogromen minus. Živela Svoboda. Predsednik SDS Janez Janša je obiskal občino Središče ob Dravi, ki se ji obeta vzpostavitev prisilne izpostave azilnega doma. Sklep vlade o tem je Janša označil za nerazumen in šokanten. Po njegovi oceni želi vlada migrante spraviti ven iz Ljubljane, nihče pa jih noče, zato so kar določili 2 občini daleč stran od središča države. Janša je povedal, da je namen njegovega obiska podpreti občane. Sklep vlade, da v to občino namesti
začasni azilni dom označuje kot šokanten. Po njegovem mnenju objektivne okoliščine, zaradi katerih bi pričakovali nov migrantski val, sploh ne obstajajo. Meni, da predsednik vlade Robert Golob svojo izjavo, da ni razlike med zakonitimi in nezakonitimi migracijami, dodatno vabi migrante v Slovenijo. Sami si naredijo problem, potem pa želijo ta problem izseliti iz Ljubljane, je dejal. Protest ljudi in napoved državljanske nepokorščine je Janša ocenil kot popolnoma upravičena. Vladna pogajalska skupina na nadaljevanje pogajanj za plačni steber javnih uslužbencev v državnih organih ni pripravila protipredloga. Zato so se razšli brez dogovora, tako so povedali na sindikalni strani. Vladna pogajalska skupina je na včerajšnje nadaljevanje pogajanj prišla brez dogovorov na zastavljena vprašanja, tako je dejal predsednik policijskega sindikata Slovenije Rok Cvetko, ki s predsednikom sindikata državnih organov Frančiškom Verkom na sindikalni strani usklajuje in vodi ta stebrna pogajanja. Vse to kaže, da si vlada želi neposrednega konflikta z nami, je opazil Cvetko. Kot je dejal, so na srečanju ugotovili, da nima smisla nadaljevati na tak način. Sindikati so namreč svoj protipredlog podali že pred približno 2 mesecema, a se vladna pogajalska skupina nanj sploh ni odzvala. Vlada torej sploh ne deluje. Vsi podsistemi družbe propadajo, medtem ko predsednik vlade dopustuje svojo ljubico, denar pa odteka v njegove privatne firme in prijateljem v energetiki. Stavko so tako popolni vladni aroganci, nedejavnosti in lažeh napovedali tudi policisti, gasilci in cariniki. Stavkajo tudi operaterji številke 112, nekaj, kar bi morala vlada nemudoma urediti, a se jim nikamor ne mudi. A seveda je velika razlika. Medtem, ko sedaj vse poteka mehko, tudi mediji molčijo, bi ob podobnem stanju v času pretekle vlade goreli vsi alarmi. Pa stanje ni bilo tako slabo, niti na vrhuncu pandemije, kot je trenutno pod to oblastjo. Lažniva vlada, ki se ne drži obljub, še vedno upa, da bo dosegla zmago na plečih zdravnikov in pacientov. Namesto pogajanj grožnje, namesto izpolnjevanja obljub, laži in zavajanja. Namesto urejanja sistema, globe in zakonski pritisk. Tudi zadnja vladna rešitev gre v smeri še večje birokratizacije, že tako zbirokratiziranega zdravstvenega sistema, v katerem ima zdravnik 5 minut za pacienta in 15 minut za urejanje birokracije, ob seveda velikokrat nedelujočem informacijem. Sistemu. Vladna rešitev je sledeča: še več birokracije, še več palice. Vlada je zato na seji sprejela spremembe in dopolnitve uredbe o programih storitev obveznega zdravstvenega zavarovanja za letošnje leto. Sprememba uredbe med drugim uvaja globe za nepravilni obračun vseh zdravstvenih storitev. Z uvedbo glob želijo povečati odgovornost izvajalcev za pošten obračun storitev. Poštenosti seveda pravno niso konkretizirali. To je torej naša vlada, če ni po njihovo, če niste tiho, globe, uredbe, odloki. Zanimivo, ker ravno trenutni vladajoči so zmagali z lažjo, da z odloki in uredbami ne bodo vladali, le z zakoni. Kako hitro se pozabi na obljube, pa ni nobene resne krize. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes in jutri bo večinoma sončno, pihal bo jugozahodnik. Tudi v nedeljo in ponedeljek pričakujemo lepo vreme. Danes bo na Primorskem in deloma na Notranjskem zmerno, ponekod občasno pretežno oblačno, drugod pa bo delno jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Pihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo v zahodnih krajih od 15 do 19, drugod od 20 do 24 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, le ponekod na zahodu bo nekaj oblačnosti. V večjem delu Slovenije bo še pihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 11, najvišje dnevne od 21 do 28 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Glejte nas še naprej, nasvidenje.